slovensko javnost bi radi obvestili, da smo v poslanski skupini SDS vložili predlog zakona o spremembi zakona o policiji in smo tudi zahtevali splošno obravnavo o tem zakonu. Nakratko rečeno, v zakonu se spreminja 7. člen, to je druga alineja, ki govori o tem, kdo odloča sedež policijskih uprav. Druga alineja govori o tem, da policijske uprave, njihova območja in sedež določi vlada. Zakon se spreminja v tem členu na ta način, da dejansko sedeže policijskih uprav in območja po novem določimo z zakonom in na ta način sledimo smiselno sledimo tudi zakonu o sodiščih in dalje organizacije državnih tožilstev po zakonu o državnem tožilstvu, ki na nek način sledi tudi zakonu o sodiščih. Ta sprememba je smiselna, mislimo, da je potrebno na tak način prilagoditi organizacije policijskih uprav in seveda s tem ustrezno spremeniti tudi zakon o policiji. S to spremembo določimo, da so v Republiki Sloveniji policijske uprave z sedežem v Celju, policijska uprava Celje s sedežem v Celju in tako naprej do 11 policijske uprave Slovenj Gradcem s sedežem v Slovenj Gradcu. Treba povedati, da je ta sprememba nastala zaradi dejstva, da namerava vlada Republike Slovenije ukiniti 3 policijske uprave, to je policijsko upravo v Krškem, policijsko upravo Slovenj Gradec in policijsko upravo v Postojni. Dejstvo je, da je v medresorskem usklajevanju že odlok ustanovitvi območju in sedežu policijskih uprav v Republiki Sloveniji in ta vladni odlok predvideva ukinitev 3 policijskih uprav in novi odlok govori o tem, da je v Sloveniji poslej samo 8 policijskih uprav. Na zahtevo poslanske skupine SDS smo v zadnjem mesecu dni na odboru za notranjo politiko obravnavali problematiko ukinjanja 3 policijskih uprav in če boste prebrali ta magnetogram, boste videli, da vlada Republike Slovenije oziroma ministrstvo za notranje zadeve v tem odloku ni upoštevalo niti enega našega predloga, niti ene sugestije, niti enega protesta poslancev, ki smo bili na tej seji. Nasprotno, tudi na teh dveh sejah oziroma na nadaljevanju seje odbora za notranjo politiko smo lahko slišali nekaj zanimivih laži. Če boste pogledali magnetogram, boste videli, da je vodstvo slovenske policije trdilo, da se z ukinjanjem policijskih uprav, sicer oni uporabljajo termin združevanje policijskih uprav, ne ukinjajo tudi policijske postaje. To ni res. Če pogledamo ta odlok oziroma pravilnik o območjih in sedežih policijskih postaj, lahko ugotovimo, da se ukinjajo tudi nekatere policijske postaje. Naprimer, prometna policijska postaja Slovenj Gradec se ukine oziroma se priključi prometni policijski postaji v Celju. Po naši oceni je to zelo slabo in zato poskušamo to tematiko urediti z zakonom, da ne bi vsaka vlada, vsako policijsko oziroma ministrstvo oziroma policijska uprava te zadeve na novo urejala in smo mnenja, da je smotrno in pametno to problematiko uvrstiti na zakonodajno raven, ne pa prepustiti to odločanje vsake posamezni vladi. V poslanski skupini SDS računamo na tem področju na precej široko podporo, tudi celotne poslanske skupine Desus, odkoda prihaja župan mestne občine Slovenj Gradec, ki mu ukine policijsko upravo in prepričani smo, da bo ta zakon uspešno prestal vso parlamentarno proceduro in da bomo na koncu to uvrstili tudi na to zakonsko raven.
Dodal bi še tole, da nas vodstvo policije oziroma ministrstvo za notranje zadeve ni prepričalo niti z enim resnično konkretnim podatkom, s finančnim podatkom o tem, da je ta zadeva smotrna, da je ukinitev treh policijskih uprav v Sloveniji smotrno. Nekateri policisti, govorim za policiste s Koroške, so že dobili nove odločbe in se bodo nekateri prevažali v Slovenj Gradec, iz Slovenj Gradca oziroma Koroške v Ljubljano. Samo za vožnjo iz Raven do Ljubljane bo neki policist na mesečni ravni dobil več kot 940 evrov nadomestila. Takih policistov, ki se že danes vozijo z Koroške v Ljubljano, pa je na desetine. Del policistov je predvideno, da se bo selilo na policijsko upravo Celje in mislimo, da se bo na ta način, da se bodo na ta način povečali stroški samo za prevoz za več kot 500 do 600 tisoč evrov samo za področje policijske uprave z Koroške.